Lep pozdrav, Slovenija. Moje ime je Tine. Jaz sem Svetlana. In vi ste v oddaji Tine Time. Kaj morate vedeti o tej oddaji? Namenjena je samo zabavi. Druga stvar, ki jo morate vedeti, danes imamo miks iz vseh možnih vetrov. Politika, glasba, ples, voditeljice. Ja, dajmo povabiti naše goste. Mislim, da je čas za to. Pridite. Pozdravljeni ponovno nazaj v našem studiu, kjer se bomo ponovno malo bolje spoznali z zanimivimi vprašanji in še s čem. Kot vedno začenjamo na moji desni, je tako Svetlana. Ja. Bojan Požar, pozdravljen. Čau. Tudi vodja oddaja, ampak malo drugačne. Najprej te moram vprašati, kak si še živ sploh? Sem še, ja. Je v Sloveniji, tudi so taki pritiski na novinarje. Na mene niso bili, samo jaz nimam takih tem kot ti. Ja, ne vem, zdaj so bolj subtilni so, ne? Taki, da jih ne vidiš. Ne? Ja. Jih ne čutiš tako, ampak jih tudi ne vidiš. Pa dobro, ne, pa pridejo, ampak dobro. Tisti, leti se to navadiš. Ne? Tisti pritiski, ko jih ne čutimo, niso ja, tako hudi. Ja, ja, ne? Imamo nekaj Bojana, da vidimo malo v akciji, mogoče manca. Včasih velike popularnosti Saša Einzindler si ba je šel s fotoaparatom v Noodle Camp, da jo slikaš golo. Tako je. A je res to? Tako je res. Ok, zdaj pa deva naprej, ja, kako se pa to pol končam? Mi šla sva tja in sva pač iskala, ker nisva imela vedela zdaj. Pa je hotla slikati. Bili goli ženske, ja, in sva hotla slikati. In vidva ne bi se ba je pol slekla, tudi vidva v Noodle Campu. In sta pa čist gola in pol ne bi pa ona vaju ujela s fotoaparatom, tako da ima ona v bistvu gole slike od Bojana Požarja doma. To je možno, da ima, jaz teh slik že na žalost, na srečo nisem videl, no. Ja, zdaj me samo ena stvar zanima. Ja. A sta bila s kolegom gola v tem Noodle Campu? Bla, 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 bla. A jaz tam? Kaj, če bi to zgodbo raje nadaljevali, nisi Sašen dobo nisi pol gole? Nisi mi to vprašal, ne? Kako? Nisi pol Saše gole dobo, ali kaj? Ne. Kak je na to, ker nijamo pravih paparacov v Sloveniji, ne? Ti si bil v bistvu začetnik, ne? Ali imamo kaj pravega? Ne, jaz sem bil prisiljen poskušati biti paparacov, ker nimamo paparacov. Nisem mogel dobiti dobenega novinarja, oziroma dobenega fotografa, ki bi šel to delati, ne? Res je, da je to bil Vrsar. Kdaj je bilo to, recimo? V pismo nekaj let nazaj, ne? Ja, ne, pa zdaj še nismo dobili novenih, ko se tako... Enega smo imeli, pa se je uselil v Anglijo, Janija Božiča. Ja, točno. Tako da zdaj smo spet brez, ja. Prosim, lepo, ženske se še vedno slačijo, pa moški tudi znani, tako da prosim, fotografi malo... Zdaj se sami slikajo, tako da ni problem. Ja, zdaj imamo telefončke. Zdaj ima selfie, zdaj in je to. Super. Milana, z priimkom, ki mi je neverjetno všeč, Čekanova, tako da prosim, lepo. Pozdravljena v naši družbi. Povej mi, se je že kaj gledaš ta stol, ker veš, da bo slej, ko prej se boš ti tudi malo gor vsedla, ne, ko gre Svetlana v svoj rodni kraj za nekaj časa. Ja, ti bo šlo? Bom videla, kako bo šlo, ja. Se poznata, si jo preizkusila malo vprej, pa to? Ja, veš, mi lahko pohovajamo o ruščini, veš. To date se malo. Imamo svojo komunikacijo. To je bilo to riba imenovana Vanda, ne, ko je oni na ruščino padala, ne. Moški tudi padamo na ruščino, brez skrbi, na ukrajinščino tudi. Lahko vidimo Milano v akciji, mogoče manca. Kaj nam je gospodična prinesla? Ja, kak se pa to vrtimo. To niko je tak, ne? Kaj, v čem si ti slovenska prvakinja, v katerih plesih? V latinsko-ameriških pa v kombinaciji. Pa v kombinaciji? Ja. Ti mater, čuj, latinsko-ameriško je dobro, ne? Da, povej mi to, plesavci med sabo. Imaš stalnega plesavca ali se moraš navaditi vedno na novega? Ja, bolj se moraš navaditi na novega. Ja, ponavadi se zalubite, ne? Vsi se nekaj poročate. Tudi se to dogaja, ja. Ne, za ples je. Ja, ker ful časa preživljaš skupaj itak, pa pa. Ne gre drugače včasih. Da, jaz moram s plesom učiti. Ja, ja. Povarjati mi druge. Plesac. Super, in gremo na drugi kauč, kjer imamo dva gosta iz ene branže in iz enega zakona, je tako? Andreja Čamernik, lep pozdrav in seveda mož, ne, je tako? Živjo, lep pozdrav, tako. Pa ne samo mož, ne? Ja, ne samo mož, ne, tako kot plesavci, ne, oni tudi malo skrinajo. Kaj sta najprej začela skupaj kaj nastopati, pa potem ali sta zakonsko zvezo nadgradila? Ne, sva v bistvu najprej začela tako, a veš, old school, kot fant pa punca. Pravilno, pravilno. Pol pa še glasba. Pol pa še glasba, ja, zraven. Je bilo tak ali ni bilo tak? Ma, jaz mislim, da je bilo čist tako, no.
Seveda naj je glasba povezala, povezalo naj je že to, da smo se poznala, oziroma se poznala že mnogo let. In, sta že dolgo poročena? Pol leta. To zanima, ne? Kaj je tako dolgo? Kaj je tako dolgo trajalo? Očitno je bila najprej glasba. Ja, jaz sem se mogel najprej biti sam, ne? Malo se je bilo treba opogumiti. Najprej, kdo se je opogumil prvi? Ne bomo šli tako daleč. Priče. Samo zelo lepo pa izgledata skupaj na odru in imamo tudi dokaz za to. Mamca naša bo zdaj potegnila iz... Ljubezen, to tako da ne vem, sicer ne, naslo. Ne, Daniel ima še eno drugo različico tega naslova. Jaz smo še eno različico, sam se mi dal to zapet. Za ljubezen sta dva potrebna. Za ljubezen sta vedno dva fajn potrebna, morata biti. Ja. Ne prav, ljubezni ne rabimo, zdaj nepotrebnost je dovolj tudi brez ljubezni. Ne? Odlično, da povejte mi, kako funkcionira to mož, žena, pa skupaj v poslu, prihaja do prepirov, tudi zaradi denarja še. Bolj kot ponavadi pri možeh in ženah? Ne, a veš, če imaš stvari urejene, sploh ni noben problem. Vsak ima svojo... Nisi še nikoli me urejeni. Vsak ima svojo nalogo in če se tega držiš, je to super. Stvar organizacije. Vsak ima svojo nalogo, ste čuli, pa žena se mora držati. Svetlana, mislim, da smo nekaj zvedli, zdaj pa gremo malo več ja, vest, gremo na prvo igro in prva igra nikoli nisem. Jaz vam pa vem, če ga nikdar nisem naredila, ampak preden me začnemo igro, naredimo prvi predah. Vedno pozabim in ti nikoli, to mi je tako, pa vem. No? Super, ta prvi predah nam je ratalo. Ja, ratalo, povej, naprej. Delamo. In jaz vam povem, če ga nikdar nisem naredila, vi pa napišite na tablje, sem ali nisem. To poznamo, to igrico ne, iz Ellen in ostalih ameriških študentov. Smo naredili kaj stvari v življenju, ali ja, Bojan, ti si verjetno, ne? Mila, ti še malo mlada, ampak ja. Sklepam, da v Rusiji vseeno se več dogaja, ne, ko pa v Sloveniji. Koli ne veš, ja. Ja, vsaj po vseh teh YouTube videih. Čuj, bilo kaj je v Rusiji vedno največje zganjati in pri prometnih nesrečah in pri... Ja, odvisno kakšne, ja, to je za brisec. Vsaj dede imate tam. V Sloveniji pa nimamo, kaj? Ja, nekaj dosti. Jaz na televiziji. Ja. Bolj veš, kak je vzorec. Ajde, povej nam, kaj bomo prvo odgovarjali. Nikoli nisem pozla. Ja ali ne odgovarjamo. Sem ali nisem. Si ali nisi. Svetlana pove, če se ni naredila. Ja. Mi prvo ja. Tudi, ja. Mi pa tudi, seveda. Nikoli nisem pozabila, koliko sem stara. Ide napišite, sem ali nisem. Smo kdaj pozabili, koliko smo stari, ker meni se je to po 30. letu redno dogaja. Če me kdo vpraša na suho... Kako si star? Kako sem star? 47. Zdaj vem, ker sta mi za rojsen dan napisali taki plakat. In hudiča mala... Ne, na 50, napisala, za 50 bo yes. Ti darilo. Ja, ne, sta napisala... pred mnogimi leti se je rodil najnati. Ne, zakaj bilo treba mnogimi leti dati? Ne, pred nekaj leti se je rodil najnati. Bojan, ti si kdaj pozabil? Ti si že nisem pozabil, ampak nam povedal. Ne. Ne, niti moški se ne sprašuje po določeni starosti več. Tak da. Pa je to drugače problem, ne pozabiš, ker jaz večkrat pozabim. Nisem pozabil. No. Tudi jaz pozabim. Zdaj se še nisem zalotil, da bi pozabil. Odlično. Milana. Meni se pa je zgodilo. Posebej po rojstnem dnevu, ne? Mm-hmm. Se pol misliš, da si še vedno en let mlajši. Ne? Si tudi onako, recimo, zdaj, ko bo novo leto, še nekaj cajta bo pisala do 2019 datum, ne bodo tako izdali tvoji čeki. Ja, to. Ja, super, ampak če ti pozabiš, še ni tako. Tebe lahko vprašam, koliko si stara ali ne? Je, lahko, 20. Koliko si stara? 20. To so 20 leta, ta prava. Zdaj se začenja dogajati. Andreja, pozabiš kdaj? Isti problem kot Milana. Dobro vem, da sta ista stare, samo če pozabiš. Ne, ampak ja, rojsten dan, ne, in pol si še vedno mal v tisti prejšnji letnici, ko si toliko star, kot jaz pa še bolj z veseljem. Si prav zapomnil, sem bil toliko star, ali sem zdaj toliko star, ne? Tisto, one dve leti razlike, ne? Na mene pozabljajo. se smo imeli že tvojo ženo, pa tudi, ne, tak da vem, da ona ziher ne pozablja. Se pozabili, da nismo poročena, ne? Za mene je žena, jaz sem vedno, tudi nikoli nisem bil poročen, ampak takoj, ko sem bil več kot dve leti, da je bila moja žena, to ni. Dobro, smo prišli na ločitve. Dej povej ti, če si pozabil ja. Če sem že kdaj, ja, sem že tako dolg. Na svet, zdaj je čisto logično, da sem že pozabil. Za koliko let se zmotiš tako? Ne, imam zmeraj telefon s seboj, pa
imam tudi računalo gor, pa tisto, ko pravijo, vem, kdaj sem se rodil, ne? Pa kjerga leta smo... Sem da že težje zračunati, ko pa si zapomnil, ne? Ker taj pri meni, pikole, čakaj malo, prenesi enico, bil si v prejšnjem tisočletju, tak da... Ne, sem imam kalkulator. Mamo, ne, ja, hvala. Super, gremo dalje. Gremo dalje. Nikoli nisem dobila kazni za prehitro vožnjo. A, so nas zdaj ustavili. Smo težki na gasu. Jaz moram reči, da sem nam, ki se zadnja leta umiro, tak da ponovadi ima smel popreče na autocesti 160, zdaj vam 140. Milana, ti že imaš izpit? Ne, zaradi tega pa nisem. Tam vrsi, tam, red, tam kasneje dobite izpit, ne? Mislim, da ste imeli brez alkoholna pijača, bil pir še nekaj cajta nazaj. Ne? Dobimo še, lahko dobimo še prej, še ob 16-ih, pri 16-ih. Pa imate tisti dve leti potem vmes nadzora? Ja, lahko voziš samo starši. Ja. To je vredo, ne? Ja. Ali ste pri 16-ih dovolj za avto, ker je še pri 18-ih nisem ne bil? Ne vem, mislim, da to ni tako fajn. Ti boš raje počakala do 26-ega. Ja, bom še počakala. Bojan, kako voziš? Ja, tako da sem že bil ujet, ja. Koliko krat? Večkrat. Povej mi, koliko te je vdarlo po žepu največ, da so te ustavili? Mene 500 vdarlo enkrat. Ne, 500 me niso. 500, po mojem tam nekje nekaj 200, no. Dobro, 100, 200, ja. Nič ne gre skozi, ne. Vse, kaj može državi dati, ampak kot te 500 vseka... 500 je pa veliko, to pa mislim, da... Ja, če greš po Ljubljani, tako si na 500. Ja. Ne, mene veliko, ne? Ja. Mene veliko, na teh tunelih so me veliko jeli. Maj bolj Ljubljana, ki me posnamejo in... Tam sem se mogel prav disciplinirati zdaj. Ja, se ponavadi zdaj potem rečem. Cele serije sem bilo, ja. Ja, ne, potem si pa rečeš, sred, to ne tak, zdaj pa 80 vozov nekaj cajta, da lahko potem spet 130, dobro, da imajo vse popreče tukaj. Pa zdi se mi, da vsi jih vozijo hiteje od mene, ampak jaz sem dobro polovno. Tisti, ko vozijo počasneje, so idioti, tisti, ko vozijo hitreje, so manijaki. To vsi vemo. Privava dvema. Kak so, kaj, budžet, jaz zakonski? Jaz sedini problem, ki sem ga imela do zdaj, ne? Ja? Restrukcijo je pač prekoračenje hitrosti, ampak ne preveč. Ponovat so me vedno ujeli takrat, ko sem ne, vozila, ne vem, 20 preveč. A pa, dobra 20, že niko je tako ja, malo, ne? Ampak, ne, one šestka te zmoti, ne? Mislim, kaj me to ostavlja? Ne, ravno takrat, ne. Ampak se itak sem bil. Na... Največja kazen, kdajkoli? Ja, bi bila, ne. Ampak jaz sem imel malo srečo sem s tem mojim poklicem, ne? Ker mi je že začel policist pisati kazen. Pa je bila kakaj? Dež takole, pa je sedela policistka v avtu nad, pa tako gleda, da je ven, pa gre ven, jaz se odprem šipo, Joe Cocker. Pa vi ste Joe Cocker. Pa je pa 1-0 zbrisal, ne. Dobro, dobro, 1-0 je že vse. Ne, se ne bom povedal, kje je to bilo. Ja, se tega Joe Cockera še očem čut, malo Unchained My Heart, pa to mi je že enkrat zapel, kdo je bil Boštjan, ne, nam je zapel. Yeah. Še ti ta refren samo malo, da vidimo, če je taki glas? Unchain my heart. Ja, pa še prav tako malo, njega tudi tako meče, ko Stevie Wondera okoli, ja? Super, ne, super. Belga tako v križu. Unchain! Da, zna, Joe, zna. Super, gremo dalje. Nikoli nisem izdelala darilo s svojimi rokami. A, nikoli nisem sama naredila darila, jaz ga nisem. Jaz sem bil vedno prelen za to. Ja, res. Sem, pa rokce mora tako, pomače delo. Tako Chandler, ko je moral za Moniko narediti, pa pol iskal vešalnike, pa jih skup lamal, pa tak jaz isto, ne, ni šans. Zato se niti raje ne zmenim. Raje potrošim tistih 7 evrov za njen rojstni dan, pa jih kupim nekaj. Si 7 evrov. Bojan, si bil morda? Enkrat sem poskusil. Kaj si poskusil? Krediti, ja. Kje ne, se je nehalo, na koliko? Nehal se že, nisem niti tako daleč prišel kot Chandler. No? Nehal se je čisto začetka, ampak priznam pa, da sem enkrat poskusil. Ker sem bil v paniki, ne? Vse, veš, ne? To, nema ništa? Ja, nema ništa. Kaj že Chandler šel hlačke, hotel zajedno? Ja, ne, hlačke, pa v obešalnike imel pa to, ne? Ampak ni, jaz itak nisem posebej spetnil pa tih svojih. Vedel sem, da mi ne bo ratar, poskusil sem, ampak evo, ni no, vsaj, pravijo, da je važno. Itak imam pa zdaj prepoved kupovanja kakršne koli daril. Eno serijo daril sem popolnoma sfalil, to se je nosil nazaj, dobro, ko se te stvari. To si za nalaž sfalil, če si dal pol prepoved? Ne, nisem nalaž sfalil, pač imam drugačen okus, ne, kot imajo drugi. In koga je kaznovala s tem? Ne, kaznovala me tako, da imam strogo prepoved kakršnega koli. Pravim, za koga je to kazno, ti zdaj prišparaš, ona daril ne dobi. Zdaj, super. Milana, ti? Jaz sem pa kar velikrat naredila sama darila. Si romantična? Darila, ja. Si? Komu delaš? Fantu, mami, očku? Tudi to, ne, fantu največ. Kaj je recimo za fanta, za moškega, ženska naredi sama? Enkrat sem v bistvu naročila kot za poštar, na, sliko na poštru, ja, da lahko poštar oblečeš, pa imaš sliko onaj na gor. Se je izkazal nazaj, ja. Ali je prišel z... Ne, se je izkazal, tudi je se potrudil za nazaj v bistvu. Ne. Si mislim, da se je. Kdaj se bo, če ne pri 20 letih, za lučno punca. Super, super. Andreja,
Si bila kaj ustvarjalna? Jaz sem sicer poskusila, ampak sem bila zelo samokritična in sem se odločila, da je to boljše, da počnejo strokovnjaki. Se spomniš kaj? Pa še človek ima boljši občutek. Da se spomniš kaj si izdelovala? Ja, neko škatlo sem zavijala, v glavnom nisem bila zadovoljna. Že zavitni si mogli nas isto. Ja. Katastrofa, pa še papir, pa vse te stvari. Ne, sem rekla. Joj, novo leto pride, kaj si ti nora, spet ima morala zavijati. Čeprav ono, ko škarje daš po onem papirju, pa začne drseti, ne, ko heroin. Se je vredno, ampak nikoli ni naravnost, ne, pa nikoli ni, ne, ni lepo, no. Tako da ne. Naj to delajo taki, ki res odlično obvladajo te stvari. Vlada mož mogoče, je se kdaj izkazal? Na, tako je hitro pokazal, nisem, da te nem grilal, ne, zakaj ne. Zdaj veta, oba dva, zdaj, daj ima kdo pa prvi rojstni dan. Mi dva ga imava zelo skupaj. A ima ta skupaj? Daniel ga ima prvi, tak, Daniel da tisti... na isti dan, kot Joe Cocker. Res? Res. To je bilo pol zibelko proženo, ne? Ja. Andreja pa dva dni kasnej. A to je stari skupaj? Pa skupaj preznujete. Ja, to pomeni, da si ga ti nasrkala, ti boš morala zdaj prva izdelati darilo, ne? Pol se je polno odločil, ne? Ja. Ker vseeno on prvi resni dan. A to me zdaj provociraš malo. Ja. Malo, zdaj smo postavili nova Naredim pravila. Naredim prinesem pokazati. Okay, a, prideš nazaj, voda, to mi je všeč. Super. Jema naprej, nikoli nisem nikoga izkoristila za karkoli v pijanem stanju. Aha, nikoli nisem kogar, ki je bil pijan, izkoristila za karkoli ali izkoristil. Smo kdaj... Na ful delikatne teme. Jaz moram reči, da ne bi nobenega izkoristil, če ne bi kdaj glabla no, ja. Pijana, tako da sem... Ampak ne preveč, ne. Pri vas je Maribor, glej. Pa tudi, ja, enkrat en prijatelj prišel, ko je imel resen dan, pa je rekel, jaz sem tak pijan, da idi ti, ker tu je zmanjkalo piva, idi po štiri pive v Amadeusa, ko je bil dokaj dragi lokal. Pa rečemo, v današnjem danu sem ga sam to venih 100 evrov prišlo, veš, to ti štiri piri, ja, tu imaš, ti samo vzemi. Pijan je bil, tako da sem šel kupo štiri pire za 100 evrov, Vedno pa sem imel fajn tisto noč. Bojan, si kdaj to izvajal? Ja, malo sem, no. Ja, malo kaj sem. Je bilo? Ja, lej, pa se veš, ne. Primošte pri ženske? Ne, jaz, mislim, pri obojih, ne, najprej v glavnem, mislim, pač pri ženskah, ne. Včasih se da, kaj, ko smo bili najši, se da kaj lažje doseči, ja, da si pač kol, kaj. Mi smo tudi mešali, ono je nikaj, jaz skup vse, kaj je bilo možno. Pri moških pa tako, no, mislim, kaj pa vem. Včasih te dokaj zapelil, se ga malo izkoristil, pa take stvari, pa to pa ono, ne, pa ti kaj povedal, ne. Daj, prijatelje, malo izkoriščamo, ja. Ne, naj se... Da to moram priznati malo že, no. Ja, tri runde si že plačal, ti si na vrsti, ne? No, vidiš, ja. Milana, ti nisi rabila, verjetno, ne? Ne, nisem. Kaj pa si izkoriščala? Kaj izkoriščate? Kaj moške v Rusiji tako so pijani? Kak je v diskotekah v Rusiji? Ne vem, jaz sem se preselila pri 15-ih, tako da malo ne poznam. Dobro, pri 15-ih smo že von hodili, ne? V 14-ih je že kdo v diskoteko. Ne. V Rusiji nisem, tako da... Mate, moram iti v Rusiji enkrat, bonžurate. Res, kak imate take prave one čage? Nažalost, tudi nisem videla. Nisem, da ne veš, pri nas vse odprta 24 ure na dan, 7 dni na teden, vsak dan disko, kot v New Yorku, gledaj. Se upa zapred pri Putinu, čak je malo. Vse dela skozi. Andreja, ti? Kak ne, si bila? Ne, so tudi, te? Si koga? Ne, tudi ne. Jaz sem bila pravzaprav, kar se pijanih ljudi tiče, ne, se veš, muskontari pa te zadeve, ne, ja, sem bila zmeri ponovat bolj prva pomoč. Torej, to pomeni, ej, čamenica, nabil smo se ga, dej prit nas iskaj, da nas dan peleš. Mislim, v tem smislu. Viš, to se te bolj zgodi, če ne piješ, ja, ne, pa moraš hoditi po ljudi, ne. Ja, ja, ja. Pijani so te izkoriščali, ne. Ja, glej, izkoriščali, ja. A veš, pa to je pa tudi... Banda, navadna, pa nite ne na pravi način, ne, kot voznico, ne. Ne, pa to ob treh ponoči. No, jaz pa, če je govora, recimo, o puncah, ne, če smo izkoriščali. Zdaj nismo, da je reda si jo napil, pa ne, tak ne, ampak zelo je malo boljše volje, pa je nekaj spije. Ravno obratno. Jaz rečem tak, ne, so če... one mene izkoriste. Kak se izkoriste? Ja. Kak se da? One, ko so bile pijane, so se mi upale reči, da si mi všeč, ne. A, so si upale? Drugač pa ne, pa pejva ven, pa ne vem Daj kam. Daj se ga tak napije, zapjačo, povej mi, koliko ne? Je ta stopnja alkohola, da ti ženska reče, da si všeč, Jesus Christ. Ja, ja. Sem to pa zdaj res čist in. Ja. Je in? No, pa ne zdaj, je bilo že To si pravijo, ja. To sem čul že, da pa je ženska svoja, samo nekak se ne dogaja v Mariboru, tam so še vedno stara kopita, ja. Dokaj je s tabo. Še eno vprašanje, pa predah, ajde. Ma, ali pa predah. Dajmo predah. Dajmo, dajmo predah, ker je že vseeno toliko ura, pa Monika, ja, vidim, da boš znorela. Reklame, ne predah, pardon.
Tako, oglaševalci so izkoristili svoj čas, vi ste se odločili, kaj si boste kupili in kje si boste kupili. Mi pa smo zaključili s prvo igro in kaj to pomeni? Druga igra. Druga igra. Zdaj pa vice, vsak od vas pove en vic, ali pa dva, in ostale ocenjujete od 1 do 10. Seveda, najprej mora vsak povedati, da ne zna vice upraviti, pa da nobenega ne ve, tako vsak, tako da tega ni treba. Ajde, začnem jaz, recimo enega, kaj zvem, moški se pelje v taksiju, rečimo po Rusiji, po Moskvi. Taksi izgre, on vidi, zelena, oranžna, rdeča, cjum, oni skozi rdečo. Za gospod, ste videli, da je bila rdeča, ne? Brez skrbi, ne? Moj brat je taksi že 35 let, vedno vozi skozi rdeče, nikoli se mu ni nič zgodilo. Dobro, si mislil, samo vseeno, ne gre ta dom, druga rdeča, cup, oni spet mimo, ne? Znači, gospod, prosim vas vseeno, ne? Kaj če ne bi več skozi rdeče? 35 let, vedno skozi rdeče vozi brat, nikoli nič. Dobro, te oni tiho, potem pa gre ta zelena. Oj, po bremzi, ne? Dobro, zakaj te pol pre zeleni ostavljaš, če skozi rdeče voziš, ne? Kaj če moj brat mimo pride? Dobro, to ni treba ocen. Kdo si bo prvi upal? Milana, ti vem, da si si ga učila predo, da, tak, da, če ga, da ga ne boš pozabila, mi ga zdaj povej se ga. Ok, bom probala. Ajde. Enkrat sem šla po cesti, pa sem videla dva moška, čist isto oblečena. Aha. Sem šla do njiju, pa sem vprašala, a sta mogoče geja? Valjda. Pa sta me samo aretirala. Ja, lepo, lepo, jaz sem enkrat štiri videl, ja, samo so me začeli tuč, preden sem tako kaj vprašal. Pusti ti to te isto. Od do kakšno? Od 1 do 10. Od 1 do 10. Aha. Prosim, ker zmagovalni vid se potem na koncu še enkrat pove. Andreja, to strogo tam dobila. Andreja, to strogo. Intonacija je bila tak, zaključek je bil tak. Ne, ne, vi samo napišite oceno, jaz pa preštejem to vse, tako da ne rabite po imenah. Okay. Ja, ja, samo ocena. Lahko na veliko. Tak mičkeno. Tak mičkeno. In tak malo. Dobro, mi vsak na začetku postavljamo kriterije. Vsak ima svoje kriterije. Bo prijazen. Od ena do deset. Do deset. Ne, od ena do deset. A ne, od ena do deset. Ja, lahko popraviš. Dva petka, ni petka. Jezus Christ. Ma pa vam pa tako naredil. Pet krat dva. Cenar, Andreja. Osem. Osem in Bojan? Sedem. Kak sem vedel, kar sem bil, da je tako naredil. Jaz sem dal za pogum. Ampak to je še vedno poštena bravo, ocena, bravo. Ki jo bo treba preseči. To je dobro. Ne? Da vidimo, če lahko Andreja preseže. Andreja, poskusi z vicom. Moj bo zelo kratek in je drnat. Tak imamo najrejši. V glavnem, najbolj se je norca delati sami sebe, če me pogledaš v glavo. Mal sem blond, ne? V glavnem, zakaj moški padajo ali pa padate na blondinke? Pa da čujem. Zato, ker so vas kot otroke cepili proti črnim kozam. Ja, hvala Bogu, to tega pa še nismo v blondinka čutila. To pa je dobro. Nagledo ti dve blondinke. To pa je dobro. Blondinke vedno lahko hece nad sabo, gledaj. Da še nisem spoznal res butaste blondinke, tako da ne vem, ki je ta stereotip. Tudi jaz prišel. Ne vem. Moja mati je bila blondna, tako da sem jo začetka s pametnimi blondinke. Gor rasto. Kako si oceno svojo ženo od 10? Se morajo otroci sami že počasi. Valjda od 10, se mora drugače. Ja, ja, žena 10, to smo vemo gledali. Milana? 8. 8, Bojan? 9. 9. Super. Jo, mislim, da je. Imamo novi kriterij. Mož bo poskusil preseči ženo naslednji. Ja. Sam kakšen pogled bo. Jaz bom pa rad take bolj, jaz sem že po naravi bolj pesimistični optimist. Optimist. In tako, zdaj je ena taka glasbena, pa upam ne preveč za črn humor vzeti. To smo vedno ampak, za črn humor. Tako recimo, ko je navaden državljan v šok sobi in pač mu je dela aparat pip, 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 pip. To je pa glasbenik, dela pa pip, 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 pa prararam, pa pam. Na koncu pa saza so nakazali. Ja. Ocene prosim lepo. Ja. Da čujemo, Milana? 9. Aha, ona napiše, ne zbriše, brežne pa pove. Tako je lažje, zakaj imamo to te tablice? No, ti kar pove. 9, Andreja? A ja, sorry. Ja, odceni moža. Ja, 10. Ja, ja, na koncu možno. Bojan? Ja. Jaz sem dal 8, mislim, da ni presegel. Ni presegel žene. Ne, isto je. Ni presegel. Zdaj pa poveš še ti svoj vic? Prav smisel, ko je začel z navadnimi državljanjem, da bo šel v bolnico. Veš, kaj je že bilo tam? Ja, samo to ti je res malo prehodil. No, skratko, oni prijepam ga na operaciji. Ne, nič, gremo dalje. Bojan, tvojega še čakam. Jaz imam tudi malo črni humor. To, rad, ja, to. Ne vem, zakaj se upravičuje. Črv. Črv gre
Čev, Janez, recimo, ne, gre na obisk svojemu prijatelju Črvu, Andreju. Ne. In pride k njemu domov, tam potrka na vrata in odpred pride njegova žena. Ne. In potem Janez vpraša, kje pa je Andrej, ne, in žena pravi, ja, ga ni doma, je šel na ribolov. Bogi, bogi, Andrej, kjer je Črv, je šel na ribolov, koga moram objokovati? Jaz bi rada slišala še ta tvoj vic, kateri te zadržal. Tistega groznega? Ja. Sam ta je res malo prehudil, veš, se mi zdi cene? Tudi za televizijo. Ne, vse je v redu. 8. 9. 9? 8. No, nismo kovali. Mislim, sebe ne smemo oceniti, ne? Ne, ne. Sebe. Ja. Zdaj povej. Ker če mi kaj zmanjka, si družina da gre zmogala. Na vladni državljan v bolnico, ne, pa pred operacijo pride. Ne. Da slišim do konca, no? Skratka, bilo je tako, da dodatno zavarovanje ti drugače pobrijajo spodnji del v bolnici, kot pa za navadnim zavarovanjem, da si pa sama misli, kaj medicinske sestre delajo za dodatno zavarovanje. Dobro. A, družina pa zmagala, tako da imate dva zmagovalne kvica. Bo pa si lahko mogoče novega zbrala. Ja, ja, zdaj pa so že reklame spet na vrsti, ne? Ja, gremo na reklame, kaj se to pravi? Ne, na predah. Na predah! Ni bilo reklam, samo predah je bil, smo že nazaj, tako da smo se hitro posedli, čeprav smo odli iti najbolj, ker reklame so duge v Sloveniji. Kaj imamo zdaj na vrsti? Zdaj pa tretja igra. Imate vprašanje, pa če odgovorite na vsak na eno vprašanje. Vsak si izbere eno številko in se morate odločiti za eno ali drugo stvar enega pola. Boste videli kaj, lahko se odločate, boste odgovorili ali ne in vsi bomo povedali, kaj nam je bolj všeč. Ja. In rešimo te dileme, ki so, kaj je prva dilema, kaj? Kdo izbira prvo številko? A ja, najprej nekdo naj si izbere eno številko. Milana. Ne, Milana. Tri. Tri. Imaš raje pse ali mačke? Kaj smo? Pasje ali mačje? Mačje. Mačke? Mm-hmm. Zakaj, povej mi. Nimate rade zvesti? To žensk ne razumem. Mačke so sebične, potikajo se naokoli, nikoli domu ne pridejo. Vse, kaj sovražite na moške, imate rade na mačka. Zakaj? Ja, ne vem, to sem vesel. Ti so vse zvesti. Odvisno. Jaz sem vedno imela mačke, tako da imam rade mačke. Pa jih imaš še zdaj tudi doma? Zdaj v Sloveniji ne. Ko pridem po Moskvo, imam mačko tam. Ja, moramo nekaj imeti, ja. Slovenskih mačk ne imaš, ne? To pa ne vem, še nisem nikoli imela. Bojan, si mačke? Ja, zdaj, moški smo ponovadi za pse, ne? Ja, to znam. Če bi zdaj, zimo, če bi, pač, jaz nimam ne mačke, pa ne psa, ne? Imam pa zelo rad živali. Nobenega nima rad. Kako? Ne, imam zelo rad živali, ampak ne, imel sem vse te živali že, ja. Ampak če bi me zdaj nekdo vprašal, bi verjetno vzel mačko. Mačko, ne, lažje, ne? Nekaj mogo imeti doma, bi vzel mačko. Nikoli ne pojede doma opet, koliko praviš. Lepo, da ste na miru, ne, me božaj, ne, ono. Pa ne, a vun hode trikrat na dan, jaz, ko sem imel psa, to me je edino. Ono, dež zune, on pa hoče hcat. Pa zakaj hočeš hcat, se pa hranište tam. Vidva, imata kaj doma? Nimava, ampak meso bolj psi. Aha, srcu, ja. Je kakšen poseben razlog, zakaj psi? Mogoče so res, kaj pa vem, pri psu bolj vem, zakaj gre, ne. Mački nisi nikoli čisto zihe, nekaj za me maš rada, ali samo zato, ker ti mleko vsako jutro točim, ne, me prenašaš. Ja. Ista ljubezen ali si ti bolj pasi? Mači. A ja. A ona je pasja, točno, ne? Jaz sem pasja. Pravilno. Jaz imam tudi, glede na to, da imam mačka že doskrat, ne? No. Občasno imam, občasno, ne doskrat. imam rajše kuške, no. Ja, ampak sem se upal, da ne boš rekel, da imaš raje mačka onega, ja. Super, še imamo kaj? Ja, da, Andreja, zberi si številko. Pet. Pet. Imaš raje. Od ena do štiri, poslušaj navodila. Od ena do štiri. Tri. Samo si opazila, kaj še ona kar začela vprašanje, brače, ne, pa si pet sam rekla. Pogledala. Viš, kak je pomembno, da poveš številko. Imaš raje poletje ali zimo? Smo poletni ali zimski človek. Jaz sem gladko poletni, najbolj poletni. Jaz sem sicer bolj poletna, ne, ampak načeloma imam pa nare umestne čase, se pravi jesen pa pomlad. Res? Res. To pa ne vem, če sem, zakaj to, ker to pa ponovadi se ljudje odločajo za vroče ali mrzlo. Imaš rajši torej poprečje. Ja, jaz imam rajši
Jesen je nekaj posebenega, ne vem, zaradi vseh teh barov in vsega tega. Pomlad pa uno, ko gre ta zima stran in ko se zgodi to prebujanje. Veš, jaz sem majski človek, ne? Tako da... Jaz na avgustovski. Drugač poletje pa itak, uživam seveda tudi v poletju. Sta usklajena tukaj ali je po zimi greš nekam? ne, smo pa izredno rad tudi zimo, ampak tudi poletje, kot Andreja, no. Zmeraj, ko sem bil kje po svet, ko imajo v bistvu samo en letni čas ali pa monsun ali dva recimo, sem zelo vesel, da živim tukaj, ker so štiri letni časi, ker nemam zic ledra in vsako obdobje težko čakam. Pri vas imate neke hude zime, tako da sklepam, da poletje, ne? Ja, poletje. Pa te zdaj si se že aklimatizirala na Slovenijo, ne? Ja, tukaj je zelo boljše, ni tako mrzlo. Ja. Tako da, pa spičiš kaj na morje zdaj, ko imaš to priložnost, da si takoj tam? Ja, na Hrvaško velikrat grem. Tudi v Slovenijo grem. Hrvaško imaš še čporto, rož, nema zdaj tu Hrvatom. Tudi to. Vsi jim nosimo te naše boge evre. Bojan, ti? Jaz sem ful rad vse letne čase. Ja? Kaj je rekel? Kolega, mislim, se prilagodiš? Ne, ja ne bi živel nekje v enem letnem času. Recimo, veliko ljudi poslušam, ki bi radi šli nekam na Bali pa živeli tam. Ampak to, jaz imam ful rad letne čase in vsakem letnem času tako najdem nekaj lepega. Ne. Tam na Štajerskem sploh, recimo, ko gledam zimo, je čudovito, ker pada sneg, jesen je spet to liste, ne, tam na kmetiji pa na vrtu pa tako dalje. Poletje je pa tudi fajn, mogoče celo najmanj poletje, no. Ne maram več teh ful vročin. Tega, ja, to je zdaj, to se je začelo dogajati, pa to, ampak tako da ne vem, če bi se recimo pa mogel odločiti, da bi izbral en letni čas, bi pa mogoče res izbral kakšno jesen recimo, no, nekaj tajega. Nekaj umet bi izbral, V bistvu vse umira, pa vse se prebuja, ne, tako lepo je. Mislim, barve so krasne, no. Odlično, imamo še eno vprašanje, kdo še ni izbral številke, za katere se Svetlana sploh ne zmeni? Dve. Imaš raj vino ali pivo? Tokrat je celo dvojko prebrala. Da, glede na to, da vino sem, ali pivo, kje smo? Da sem kar gurman, ne? Vsaka stvar ob svojem. Imaš kako priljubljeno vino? Ja, imam. Jaz imam recimo refoš, ker sem rdeče. Vem si belo ali rdeče vino? Rdeče. Ker je nekaj? Tudi belo, meni škoduje za glas. Pa po mojo vsakmu glas res? Veliko. Res? Belo škoduje? Ja. Res? Na razgrete glasilke. Belo vino. Kislina ali kaj ima? Ne vem. Ne vem, čist glas. Kako te glasilke ve, ali je belo ali rdeče? Ja, ne. Mogoče tudi zato, ker je belo, mora biti bolj ohlejeno. Možno, ja, rdeče je vseeno sobna temperatura, pa malo krivicam pa to. Drugač mi pa, kaj si prašal, najbolj mi všeč Portugalka. Portugalka? To je bela krajina. Ja, tako. To je mlado vino, ali pa Božele francosko. Čeprav je ta še boljše. Ti pa znaš? Jaz pijem sem sladko vino, veš? Zdaj naslednji prisem eno Portugalko, ker ti se tam nekaj, ne, iz morja. Sta usklajena pivo vino, ali si ti pive? Ne, tudi bolj vino. Bolj vino? Ja. Tle so zelo usklajena. Grem na moške. Bojan, pivo ali vino? Če bi se odločil, bi se mogel odločati, bi rekel pivo. Ne? Ja. Leto sem bil mesec, nisem živel v Angliji, ne? Tam na jugovzhodu Anglije in mi je bilo ful všeč. Mislim, nisem videl še nekje, da bi nekdo spil toliko piva, ki pijejo tam, ne? Ja, tam so tudi pubi, non-stop. Ne, pijejo koliko vodo, ne? Zažejo, pijejo pivo, ne? In tako da, če bi zdaj bil, v Angliji pivo ni več brez alkoholna pijejo. No, bo malo manj močno, kako? Zažejo, pijem pa vino. Ja. Tako sem lepo. Čakaj, vino ni hrana. Čakaj malo. Ne, hočem reči, fajn je biti v nekem okolju. Ne morem spraviti za maška z večerje. Fajn je biti v nekem okolju, ki zažejo, pijejo pivo, ne? To je vedno, fajn biti okolj pivo, pivcev. Milana? Vino. Vino? Samo vino? Ja. High society. Lepo vam gre 20-letnim puncam. Ja? Zdaj moraš povedati, da Ministrstvo za zdravje priporoča. Ne? No, še nismo šli v neke določene. Če smo se o alkoholu to pogovarjali. No. Ministrstvo za zdravje priporoča, da ga ne pijete. In mi se držimo Ministrstvo za zdravje, ker pol več za nas ostane. Super. Imamo še zadnje vprašanje. Bojan. Enka. Aj, se nima še zbire. Kaj bi izbral? Fast food ali pa domačo hrano? Kaj smo? Fast food ali domača hrana? Jaz moram priznati, da doma da fast food. Jaz tudi 25 let sem zbiral fast food, zdaj pa zbiram domačo hrano. Doma pri vas ko skuhajo, ne? Verjetno. Včasih sem jedel samo od zun, zdaj se pa to nekako zamenjalo, pa praktično skos jem doma. Vse smo zadnjič na prejšnji oddaji preizkusili nekaj tle od vaše družine domače hrane. Zdaj pač zbiram domačo hrano, če se le da, ne.
Ja. Kaki posebno obrok, ki ti najbolj sede, slovenski? Ne, veliko, ja, ne, veš kaj, ja, ne, kaj pa je, no, zdaj, če ne bom tepel slovenči, bom rekel, da ne jem, da ne jem več krompirja sploh, recimo, ne? Res? Ne, sploh ne jem več krompirja. Krompir, edina zelenjava, ja, ko je res, krompir nam da jem, hrano, vodko, french fries, no, se zberi druga zelenjava, glej, kaj krompir sve dela. Ne jem krompir, zdaj mogoče zelje, zelje slovensko. Ja, se no, zelje, zelje, evo, pa, evo, pa še ena krajinska pa, gor, pa je to to. Pa, rad, pa krajinsko, pa pivo zdravo, ne. Milana, ti? Pa kdaj fast food, kdaj domača hrana, ker v bistvu živim sama, nimam starše tukaj v Sloveniji, tako da si bolj včasih, na fast foodu, ja, pa znaš kuhati drugače, ja, kak se 20 let. Samo nimam časa. Te vas brusi drugače, ja. Gor do 14. Se znaš, pa nima časa. Ja. Nima časa, vedno čas za kuhanje. Andreja? Ja, jaz sem definitivno za domačo hrano. Si, pa kuhaš tudi, ali samo ješ? Tudi kuham zadnje čase. Ja, odkar je poročena. Odkar sem poročena. To je pol leta, ne? Ni nekaj neka, neka kut. Ampak sem pa tipična Maš slovenka. Maš kako tako hrano, ko jo znaš narediti, tak da rečeš, goveja, to je pa moje? Mm. Pa krompir, tenstan, ne? To je Bojana, ne veš, ja, povabila na kosilo. Pa tudi zele, pa kakšna krvavica sedeta zelo. Zdaj, ko je zelje, rekel smo naenkrat šli na kranjske krvavice, pečenice. Ja, ja. Pa mož, tisto? No vem, jaz se izogibam fast fooda. No. Ne, zakaj? Veš, kak je dober. No vem, to... Ja, je, ne sej, kadre sila razmer. Sam zdaj se mi zdi, da ni več fast food, tako je včasih bil nekaj. Vseeno imajo zdaj to te kriterije nekak malo bolj naštimane. Ne? Zdaj se mi zdi, da je tam malo bolj kvalitetna hrana. Ne? Ovi morajo imeti vse 100% moko, pa tako, ki smo? Je, meni je dobro. Kaj pa ti ješ iz fast fooda? Jaz iz fast fooda je McDonald's, double cheeseburger, pa kumarce dajte vun, prosim. In to triče je treba naenkrat tudi. Sam brez pomfrija, ker se ohladi do doma. Super. S to igrice smo končali, tako da lahko predah. Evo, Sveta je rekla predah, ne vem, kaj še delamo v tem studiu sploh. Pozdravljeni ponovno za nazaj, sicer smo bili zelo hitro, kaj? Ja. Konec, ja. Monika se mi je tak postavila, da ne bi gledal v ono kamero, pa sem vseeno mi je ratalo. Pozdravljeni ponovno nazaj za kratek čas, kajti ponovno smo imeli zabavno mize, ki se hitro izteklo, ampak kot vedno za konec imamo najboljše pripravljeno. Zmagovalni vic in ker imamo dva vica, poveste kar dva vica. Ajde, Andreja. Na kamero. Prosim, začni. Na kamero, na tu. Vsak svojega mora povedati. Ja. Vsak svojega in to je tisto kamero, ki jo Monika kaže. Najprej Andreja. Na tole kamero. Pa naj samo Andreja, nemo se zdaj pače. En vic na vzaj. Ja, no, skratka, zakaj padate moški na blondinke? Preprosto zaradi tega, ker so vas kot otroke cepili proti črnim kozam. Tak, da pazite, kjere koze iščete, ne? Mi smo vedno padali na blondinke, pa tudi na rjavo laske, pa tudi na rdeče laske. Na vse padamo, tu nimamo nobene, kaj bomo rekli temu? Nobenega kriterija. Izjemno. Kako to sem reči adio, pa sem pozabil reči ti adio. Reči adio. Če te kaže. Adio! Dej še enkrat, dej to še enkrat, ne, nemo. Naši gostje bodo rekli adio skupaj z nami. Pozdravljeni, imejte super vikend in mi se poslavljamo tokrat pa zares. Čau, čau. Čau. Se pozdravljamo.